Najbolj sem bila vesela prejšnji teden, ko mi je vnukinja, stara 10 let, rekla: Nona, a veš, mi bomo tudi kmeti, ko bomo veliki, zato ker moramo nadaljevati tradicijo vašo. Za Lidl dobavljamo paradižnike, bučke in melancane. Naša zadruga je stara že skoraj 75 let. Združujemo pridelovalce iz vseh 4 obalnih občin iz zaledja. Vidim, da pridelek diha, da živi, da smo naredili vse tako, kot mora biti, in to je največje zadoščenje, ki ga v tistem trenutku začutiš.